Papež Frančišek se je v Srednjeafriški republiki srečal tudi z mladimi. Tako kot v Keniji in Ugandi je odložil vnaprej pripravljen govor in spregovoril o moči odpuščanja, ki ljudem omogoča, da postanejo graditelji miru. Mlade je spodbudil, naj si prizadevajo za dobro in poudaril, da beg pred izzivi življenja ni rešitev. Na koncu je nekaj mladih tudi spovedal. Predstavnik mladih je papežu predstavil njihove največje težave, dostop do izobrazbe, nezaposlenost, nasilje, neuspeh pri doseganju miru. Številni mladi bi se radi boljšo prihodnost poiskali drugje. Predlagana pot v tem težkem času vojne, sovraštva in nasilja je pot vztrajnosti. Beg pred izzivi življenja ni rešitev. Nujno morate imeti pogum, da vztrajate, da si prizadevate za dobro, je poudaril Frančišek in dodal, da je zato potrebna molitev in prizadevanje za mir, ki je ročno delo. Dela se ga z rokami, z lastnim življenjem. A kako konkretno? Najprej nikoli ne smeš sovražiti, če ti kdo naredi kaj slabega, si moraš prizadevati odpustiti. Nič sovraštva in veliko odpuščanja. Z ljubeznijo in odpuščanjem si lahko pravi zmagovalec, je dejal papež Frančišek.